Oda, radioaktivno, Blaž z Bandito pa je z mano, lepo zdrav. Zdravo. Blaž, nova skladba je tukaj. Res je, po 2 letih. Kaj ste počeli v tem času? Ustvarjali. Malo bolj tako na tiho. Ja, pa se to skladbo je bilo treba definiširati, ne, pa posneti, pa vse povedal, spod zrihtati, pa tako da to traja nekaj časa. No. Malo je bilo tudi zapletov, ker smo iz cele Slovenije, ampak so še druge stvari v mislih. V petek sem že skladbo premierno predstavila, gre za novo pesem z naslovom Meni je kul, dali ste 2 L-ja na koncu. To pomeni, da ste vsi tako dobro? Absolutno, smo dobro. Ja, drugače pa je besedilo tokrat napisal Dare Kavrič, Tkuzl. In je on dal naslov skladbe in se je on tako odločil. Pomeni, da Banditi in Kuzle sedaj sodelujete? Sodelujemo, ja. Se mi zdi, da je skozi belo. Pesem govori o deformirani družbi, piše v PR sporočilu. Ja, vse. Današnja družba je precej deformirana. Mislim, da gre vedno slabše, če samo malo politiko spremljamo, pa vse te potrošniško. Tako da, ja, mi pa gremo svojo pot naprej in ga uživamo do konca. Smo torej ljudje vse večje ovce? Sigurno. Se pa najde tudi kakšno črno? Ja, upimo, da jih bo vedno večno. Tudi video spot spremlja skladbo? Ja, video spot je to spet zrežirala naša kolegica Hedvika Petkovšek, ki bi se rad še enkrat zahvalil. Ja, z njo sodelujemo, ona nas pozna, ona je nas poštekala čist in nam je kul. Kako boste Banditi in igrali naprej? Nove skladbe bodo sedaj pogosteje? Ja, definitivno bodo pogosteje, ja, ker zdaj smo se malo ulaufali, bi rekel. Tako da nov material se že pripravila in bo, po moje, čez kakšne pol leta. Upemo, no, da ne bo let 2 let trajalo. Bo pa sedaj ta novo dala tudi kot predlog za lestvico, zato je prav, Blaž, da jo ti pošleš med poslušalce in najaviš. Ja. In poveš, ali si kul. Ja, mi smo itak vsi zmeri kul, tako da ja, kot sem že rekel, poslušajte jo zelo na glas pa na repeat. Hvala, se srečamo ob nove. Tako, hvala tudi vam. Zdravo, smo Banditi in poslušate oddajo Radioaktivno. Come on.